Na njem je tekmovalo, teklo in, kar je najpomembneje, se zabavalo skoraj 300 otrok. Na različnih razdaljah so se pomerili otroci stari od 2 let pa do 4. razreda osnovne šole. Vsi se zavedajo, da od teka, gibanja dobimo veliko. Da si močen. Zato, ker smo hitri. Zato, da sem prvi. Zato, ker lahko dobiš kako priznanje ali pa medaljo. Vestno jih je delila metliška županja, vsak tekač pa si je prislužil tudi slasten krof. Ja, gre za en prijeten dogodek, gre za dan športa, veselje, radoživosti, druženja in tudi neke take zdrave tekmovalnosti, k čemur nagovarjamo naše najmlajše otroke. Dogodek je pripravil otroški vrtec Metlika skupaj z Metliško športno zvezo. Zadovoljen, vesel, ogromno ljudi, vsako leto več tekmovalcev, tako da v Beli krajini ni straha, da ne bi bili otroci močni. V našem vrtcu dajemo veliko pozornost gibalni vzgoji. Vrtec je pa me navdušuje zato, ker so entuzijasti, super organizirajo take prireditve in fajn bi bilo, da bi država take prireditve tudi prepoznala kot zelo koristne. Letos obeležujemo 160 let sokolskega športnega gibanja, ki še kako podpira takšne dogodke. Zelo se je povečala debelost med otroci in jaz mislim, da je dolgoročna rešitev, da se sistemsko ukvarjamo z njimi in da jih ne navajamo na mobitele, da imamo čas za njih, kajti ta čas predšolskih otrok, to je največ lahko naredimo za njih. Metliški vrtec vsako leto pripravi tudi urbančkov tek, kjer otroci tekmujejo skupaj s starši.